Na intimnem odru prostorov sodelovanja alternativne kulture oziroma GT22 so predstavili sklop 3 decembrskih premier. Na moji desni so ustvarjalci predstave Stardust, ki je četrta v seriji Unplugged od Momenta, Zoran Petrovič, Mafalda Lopez pa Marek Turšek. Na moji levi so ustvarjalci predstave Motnje v procesu, Tina Dobaj, Matjaž Latin, Andrej Hrvatin in pa ustvarjalec in soustvarjalec predstave Second Coda, ki nastaja pod fundacijo Sonda, Miha Horvat. Prva premiera bo že to nedeljo, ko bo intimni oder gostil predstavo Motnje procesa Ali to se vas ne tiče. Gre za performans modernega plesa, ki ga je idejno zasnovala Tina Dobaj, režiral Matjaž Latin in glasbeno opremil Andrej Hrvatin. Čisto preprosto, ko se umetnik sooči v sam proces, torej neko predstavo, delovanje in kaj so te motnje. Zdaj, v našem primeru je absolutno ta presenetljivo pozno odgovor občine Maribor in v bistvu s katerimi motnjami vse, kar se tiče sofinanciranja, torej in smo v katerih motnjah smo se soočali v samem procesu, zelo kratkem procesu, v želji, da nek proces je, da nastane predstava, ampak kakšne so te okoliščine in razgrinjamo v tej predstavi točno to dejansko, s čimer sem se jaz ukvarjala kot z motnjami, da je pač ta proces lahko nastal. Se mi zdi, da celotna stvar mogoče deluje kot nek making of predstave, kot nekaj dokumentarnega, pa hkrati nekaj s temi prekinitvami, kako nekaj nastaja, da to pač gledam. V soboto 23. decembra bo na intimnem odru zaživela predstava Second Code oziroma Druga koda. Gre za mednarodno produkcijo, v kateri sodelujejo koreografinja in plesalka Majan Danoh iz Izraela, plesalka Anja Bonšek iz Maribora in Ptujčan Ivan Mijačević, plesalec in ustvarjalec scenske glasbe. Ker tale zgodba Second Code se pa ukvarja z vrzeljo. Se pravi, ampak kar kot smo vrzel med dvema giboma, se pravi, koncept in celo osnovo izvira iz koreografsko, gibalno, plesnih vod in kaj je med dvema giboma, ki sta morda neodplesana, nepovezana. Kot zadnja pa bo na intimnem odru predstava Stardust, ki prav tako premore mednarodno zasedbo in se zelo intimno ukvarja z osebno izpovedjo protagonistke oziroma opisom življenja njenega očeta. Izhajamo v bistvu iz njene zgodbe oziroma zgodbe njenega očeta. Njen oče je bil mafijec in je polna enih takih bizarnih zgodb, iz katerih je bilo pač nemogoče ne izhajati. In v bistvu smo na podest postavili njegovo življenje oziroma njegovo smrt. Gre torej za nekoliko drugačne plesne predstave sodobne umetnosti, ki večinoma nimajo prostora na odrih konvencionalnih gledališč in pretirane podpore Ministrstva za kulturo. Še dobro, da imamo neodvisno produkcijo, ki umetnikom omogoča izživljanje njihovega notranjega vzgiba, ki jih sili, da ustvarjajo umetnost.